Pozdravljen, sem Etjan in danes vam bom predstavil Geotek TX76 slušalke. Nizkocenovne slušalke delujejo na vseh konzolah in računalniku. Škatla mi deluje zelo atraktivno, ker nima običajne oblike, tako kot vse ostale. Geotek TX70 slušalke, katere so brezžične, imajo kar 15 ur baterije, lahko uporabljate tudi žično. Te so mi na videz zelo obetavne, nikakor tudi ne bi rekel, da so nizkocenovne. Presenetilo me tudi to, da sem v tej ceni dobil brezžične slušalke. Najbolj pa me zanima, kako bom z slušalkami zadovoljen v uporabi, tako da mislim, da najboljše, da gremo kar s slušalkami na prakso. No, te pa jih odprimo, da vidimo, kaj se skriva v škatli. No, v škatli je priložen USB vhod, s katerim se brezžično poveže z slušalkami. Slušalke so zelo lepe, ob strani ima tudi LED diodo in napis oziroma linija slušalk. Imajo tudi mikrofon, kateri se ob pritisku navzdol aktivira, začne delovati in ko ga pospravite navzgor, se izključi. Se dajo tudi prilagajati, da si jih lahko v bistvu daste počivati na svoja ramena. Moram reči, da so me slušalke za to ceno zelo prepričale, sploh njihov dizajn in da sem v tej ceni dobil brezžične slušalke. Imajo tudi ob straneh gumbe, na glas, na tiho, izklop, vklop, izklapanje mikrofona in tako dalje. Po več dneh uporabljam slušalk, sem ugotovil, da niso najbolj udobne. Je pa me presenetilo, da sem za to ceno dobil brezžične slušalke, zato pa je sigurno cena za to višja. Rad imam, da moj setup clean, da ne ležijo kabli po tleh, po mizi in tako dalje, tako da to pa mi te slušalke omogoča. In to mi je največja prednost teh slušalk, da so brezžične. Slušalke so mi vizualno zelo privlačne, všeč mi je oblika slušalk, ampak ta oblika je zelo neudobna. Priporočal bi jim tistim, ki imajo malo manjše ušesa ali pa mlajšim gamerjem. Moja končna ocena je 7 od 10, saj so slušalke brezžične, je pa res, da niso udobne. To je to za ta video, upam, da ste uživali, ne pozabite ga lajkat, se naročiti na Game Gang YouTube kanal. Mi pa se vidimo na naslednjem videu. Dio!